Vedno me je ful strah glede svetlobe, ker sej vem, kako to uporabljati, ampak ne vem, če v rej nastavim. Kakorkoli. Zdravo, moje ime je Vanessa in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes bomo snemali true crime video, ker je sobota. Teda, če vas to zanima, nadaljujte z gledanjem. Danes bomo govorili o enem zelo zanimivem primeru in se mi zdi, da to vedno rečem, ampak danes, ko je to en izmed mojih najljubših primerov glede umorov, trenutno, ker... Glavnem, gremo kar v video. Dejansko sem raziskovala to kar nekaj časa in zdaj fora je v tem, da sem najdla dva različna, oziroma ne dva različna, ampak na dva različna načina raziskovan ta primer. En način je tako raziskovan, da se ful navezuje na morilca, drugi pa je tako raziskovan, da se navezuje na umorjeno. In pač meni se ravno zdi boljše, da se mi fokusiramo na tistega, ko je danes umr, ne pa na tistega, ki je naredil to dejanje. Pač vem, da ful radi gledajo od morilca backstory, pač da vidijo, zakaj je on to naredil, ampak se mi zdi, da ne bi smeli toliko časa posvečati morilcu, ampak dejanski žrtvi, tak da. Zato sem jaz odločila, da vam govorila malo več o žrtvi. Bom povedala potem, zakaj med tem, ko vam razlagam zgodbo. Kelly Ann Bates se je rodila 18. maja 1978 v Londonu, oziroma ne v Londonu, v UK, natačneje pa v Manchesteru. Je pa na 16. aprila 1996 bila umorjena s strani svojega takratnega fanta, Jamesa Patterson Smitha. Torej, James je bil rojen leta 1948, kar pomeni, da je bil 30 let starejši od nje. In ta podatek je na Wikipediji pa nekje druge, oziroma na večini člankov, podan sam kot pač fakt, da veš, da je bil 30 let starejši, medtem ko na tistem članku, ki sem jaz potem raziskovala z njega, pa je dejansko opisano, kako je do tega prišlo, zaradi tega, ker prvo, ko sem jaz to videla, sem bila tako omoga, kako so njeni starši sploh pustili 17-letni punci hoditi z 50-letnim fantom, ki je bil dejansko starejši eno leto njenega očeta. Zato sem se potem fokusirala na tisti člane, ker bo to vse razloženo, okej? Bila je mučena okoli 4 tedne in v tem času je tudi ji dobesedno izpulil njene oči in pa na koncu je umrla na tak način, da jo je vtopil, oziroma se je vtopila. Bom pa potem se povedala, kako je do tega prišlo. Umor je raziskoval detektiv Sergeant Joseph Monaghan, se mi zdi da, of Great Manchester Police in je dejal, da je on delal na policiji že 15 let in še nikoli ni videl tako groznega primera, kot je ta. Sam James ni priznal umora Kelly, ampak je rekel, da tega pač on ni naredil. Kljub temu pa je bil obtožen do smrti na 19. novembra 1997. To je zdaj tako na široko zgodba, zdaj pa gremo v podrobnosti o Kelly, torej backstory, kako je sploh do vsega tega prišlo. Njena družina je opisala kot samozavestno, samostojno, zelo odraslo oziroma zrelo za svoje leta, ja. In tudi zato jih ni šokirala, ko so ugotovili, da je že pri 14 letih imela fanta. Takrat njena družina tudi trdi, da so se začele težave in sicer njen fant, James, ga je ona v bistvu poimenovala kot Dave, ga tako predstavila svoji družini. In družina dejansko ni vedela, da je on 30 let starejši od nje, da ne bo domislila, tako da to je bilo vse tako ono nedolžno. Dosti otrok dan danes ima fanta punco pri 13-14, evo to so ono, veš, fant punca. Kelly je dosti krat pazila na otroke, torej babysitter je bila, medtem, ko je ona pazila na otroke, je spoznala tudi Jamesa in je se odločila, da ga bo svoji družini predstavila kot Dave-a in da ne bo povedala, koliko je star, pač zaradi tega, ker je vedela, da oni tega ne bo razumeli, ker logično, ko se sem od vas poznala, je on bil, mislim, da star 45 let, ona pa 14. Kelly in James se na začetku ful dobro razumela in dejansko je Kelly hotela preživeti čim več časa z njim in zato je tu začela z takim uporniškim obnašanjem, torej večkrat je zvečer pobegnila z hiše in je prenočila pri Jamesu in se vrnila zjutraj, včasih pa je domov ni bilo celo po 2 dni. Kar je pač tako grozno, glede, da je bila stara 14 let in ko si zamisliš, kaj je delala z nekom, ki je bil star 45, oziroma celo starejši njenega atea, je... Nekaj časa minilo je Dave se odločil klicati domov in se je z njeno mamo pogovarjal o Kelly in o tem, kako se ona obnaša, v glavnem, ja, nekaj vrste se je spoprijateljil z mamo. No, in čez nekaj časa je Kelly se odločila, da bo ga pripeljala domov in ga predstavila svojim staršem.
Njen ata je valjda, tako ko ste ga videla, sta bili presenečeni in je ata rekel, pač, če ona dejansko hoče biti s tolk starejšim moškim, kar je še itak čudno, da se to sploh vprašali. Ampak je Kelly rekla, da bi ona itak bila skupaj z enim starejšim, ker v času, ko je bila stara 14 let, je že igrala hockey oziroma hokej z puncami iz faksa, da pač ona se je vedno družila s starejšimi, ker je bila dobesedno prezrela za svoja leta in nikoli se ni razumela s svojimi vrstniki. Je pa tudi ona rekla, da je Dave star 32 let, kar pomeni, da ni bil vseeno toliko starejši od nje, 16 let, kar je že itak dosti, ampak torej, njen ata ima tako reakcijo, medtem ko njena mama je rekla, da takoj, ko je prišla dol po stopnicah in videla Dave-a, so se ji kocine postavile po konci, kurjo kožo je dobila, bilo je kar nekaj slabo, ker pač, ko ga je videla, je takoj vedela, da nekaj ni v redu. Tako ko je njena mama videla, kaj dansko, kaj se je Kelly spustila, je želela na vse načine, da ona ne bi bila z njim. Začela je spraševati o Daveu, ki je star 32 in je spraševala vse ljudi, ampak dobenega ni poznal logično, ker to ni Dave, ampak je James. Njeni starši bi sicer lahko preprečili oziroma ji prepovedali, da se druži z njim, ampak ne vem, zakaj so oni samo dovolili, ker je kao bila bolj odrasla kakorkoli. Kljub temu, da je Dave priznal, da je 48 let star, torej eno leto starejši od njenega očeta. V roku nekaj mesecev je Kelly začela se videti z Jamesom tako on and off, torej včasih so se videla, včasih se nista. V glavnem, imela je nekaj manjše težave v njuni zvezi. Njega je imela ful rada, ker pač je on bil tako obsedenost, je imel obsedenost z njo, je imel ful rad, in pa zato je ona hotela biti z njim. Ampak se je tudi ful oddaljila od svojih staršev, zaradi tega, ker vedno, ko je bilo kaj narobe, ona ni hotela glih povedati svojemu ata in mami, zaradi tega, ker sta se tako ali tako komaj sprijaznila z njuno zvezo. In bila takoj, ko bi ona rekla, da je kaj čudno, bi ona dva rekla, naj ni več z njim. Ok, kako leto potem je Kelly začela preživljati vedno več časa z Jamesom in sicer tudi po tak vikenda, šla je v petek, prišla nazaj v nedeljo, no ne vedno več časa je preživela z njim, tudi on je sam ful preverjal, kje je ona, klica je domov, spraševal, kje je in ona je dejansko mislila, da pač to je ljubezen, da je on ima ful rad, da pač on njega skrbi za njo, ker je dejansko več preverjal, kje je kot menila sama starša. In potem, ko je bila stara 16 let, je dejansko začela biti večinoma pri njem in se skoraj sploh več ni pogovarjala s svojimi starši. Ko je prišla domov, sta starša rekla, da je sploh nista prepoznala, da je bila umazana, da je imela lase, pač da ni bila čista oziroma urejena, da je imela umazana oblačila, da je bila vedno sključena, da je imela glavo tako dol. Ne vem, zakaj je to pomembno, ampak to je bil podatek. Mama se je itak razjezla in je pač rekla, da mora upoštevati njuna pravila, da če ne misli priti domov, ko ji reče, da če ne misli javiti, kje je, da pač naj naslednjič ne pride. In itak je Kelly izbrala, da bo šla. Kar se mi zdi, da se dostikrat zgodi v takih situacijah, da otroci potem se samo odločijo, da pač ne bo več prišli domov. Nekaj dni po tem prepiru je prišla Kelly in je prišla spakirati svoje stvari in ko mama prišla v sobo, je videla, da ima en del obraza, dobesedno črn oziroma tako veliko modrico in je Kelly trdila, da so napadle neke punce, torej da so se steple. Mama je začela opažati veliko več poškodb na njeni hčerki, torej imela je pač odtise rok, ne odtise, pač ja, potem ogrize po telesu, pač na splošno modrice in Kelly je vedno rekla, da se je prevrgla, da je bila napadena, pač vedno neki izgovor. Zato je pač mama potem se odločila, da bo kontaktirala policijo in vprašala pač, kaj naj naredi, oziroma klicala je za pomoč, pač kaj naj naredi. Naročili so ji, da naj prijavi Kelly k zdravniku, torej naroči pri zdravniku in da namesto Kelly gre mama sama in pač razloži situacijo, torej modrice, vse to, da bojo zdravniki vedeli, da ko naslednjič Kelly pride, če je recimo poškodovana, da vejo, kako ji lahko pomagajo. Ker pač v takih situacijah se mi zdi, da je ful, moraš biti pazljiv, ker nikoli ne veš, če bi ona ful preveč začela spraševati Kelly, bi se Kelly mogoče še bolj umaknila, bi se zgodilo še kaj hujšega, oziroma zdaj itak umorjena bila, tako da. Pač veste, kaj mislim? Nikoli ne veš, kako pristopiti taki situaciji. Sicer meni se zdi, da že na začetku moji starši ne bi mi tega pustili in me nekam zaklenili. Mama je prosila Kelly, naj zapusti Dave-a in pač itak je Kelly rekla ne. In potem je izključila svojo mamo iz svojega življenja.
Rekla je, da ima neko službo in Grenina mama vedela, da Kelly fura, da dela, je dansko ji prijela. In od takrat dalje so se potem pogovarjale samo še preko telefona. In zdaj, v tem času, je James že itak imel popolno kontrolo nad njo, ker je bila pred njemu doma, ni se pogovarjala s svojo družino, v glavnem, imel jo je. Še enkrat, da ne bo kakje pomote, James in Dave sta isti osebi. Hvala so bili doma zaskrbljeni in njen brat je šel do njene hiše, ki si je deli z Jamesom in je rekel, da več bi rad jo videl. James je rekel, da ni doma, da dela. Tudi sosedi so pač blizi zaskrbljeni in so pač spraševali, kje je. In zato ji je James dovolil, da jo vidijo skozi okno za par sekund, minuto mogoče. In od takrat dalje tudi več, Kelly ni hodila iz hiše. Kot sem rekla, na 16. aprila 1996 je James prišel na policijo oziroma poklical policijo in rekel zelo mirno, da se je Kelly vtopila v bani. Policija je šla k njenim staršem na dom, da je itak sporočila, da je umrla in prednje policija sploh imela možnost kaj reči in njena mama rekla, ubil je, oziroma he killed her. V tem času je bila Kelly stara 17 let. Policija je dovolila njenim staršem, da so videli telo oziroma truplo in takrat so itak oni zahtevali, da zvejo, kaj se je zgodilo. Na koncu so ugotovili, da je bila Kelly v ujetništvu pri svojem fantu, torej Jamesu. V ujetništvu je bila več tednov in v tem času je James ne samo jo zlorabljal, ampak dejansko jo je mučo na več različnih načinov z stvarmi, ki jih je najdel po hiši, torej pač, ne vem, bilo čim. Zdaj bom povedala, kaj se je naredil, tako da sam da vas opozorim. Po celem telesu je opekel z likalnikom in pa vrelo vodo. Njene lase je privezal na radiator. In ko njeni lasi niso bili privezali na radiator, jih je privezal na stol ali pa nekaj zavezal na vrat. Zlomil je roko in zdrobil ji je obe koleni oziroma pogačici. Tako da je dansko bila nepremična. Fuck. V kakih bolečinah je mogla biti. Kot sem rekla, William Lawler, pathologist, ki je preiskal njeno telo oziroma preveril njeno telo, je rekel, da v njegovi karieri je preučil več kot 600 žrtev umora, ampak še nikoli ni videl kaj takega. Prav tako je James odstranil Kelly od Kelly oči, nekje med 5 dni pred njeno smrtjo ali pa največ 3 tedne pred njeno smrtjo, tako da. Prav tako je Kelly dobesedno stradal, zgubila je 44 poundov in pa ni dobila vode par dni pred njeno smrtjo. Torej, dokumentirane poškodbe bo napisane na ekranu, so v angleščini, zaradi tega, ker so ful grozne, so ne vem, če lahko berem, glavnem. Potem, ko je on dansko odstranil njene oči, je še zatem jo noter v njene prazne oči zabodo z noži, da je se lahko že do možganov, glavnem, fuck, fucking bolano. Policisti oziroma specialisti menijo, da to definitivno ni bil neki izbruh jeze oziroma agresije, ampak dejansko je on mučo tedne, torej njeno trpljenje je dejansko bilo tako dolgo. Ona je trpela ne en dan, ne en uro, ampak tedne, glavne mesec, celo pač groza. Policisti so njeno truplo našli v bani in so videli, da pač ni po pomoti, ona sama tja prišla kakorkoli in definitivno ni bil samomor, nič kaj tega ni bilo, nesreča. Ker itak, glede na to, da je zdrobil pogačice, roke znova, sploh ne vem, kako bi lahko prišla do tja sama. Trdili so, da jo je po glavi vdaril z tušom in pa jo potem držal pod vodo, torej je dobensko on vtopil. Pač itak ful grozno, da je ona umrla pa vse to, ampak meni se zdi, da ona verjetno v tistem času se eno čutila neko vrsto relief oziroma, da si jo dodahnila, ker je pač vsaj vedela, da bo zdaj to konec in da je več ne bo treba iti skozi te bolečine, ko je šla. Meni je rekel, fuck.
James je rekel, da je sprva mislil, da se je napravila, da je umrla, kar je že baje doskrat naredila. Ampak, ko so policisti tja prišli, so videli njeno kri razmazano po vseh stenah, mislim po več ogromno stenah, tako da. Kljub vsem dokazom proti Jamesu je on še vedno trdil, da je Kelly si to sama naredila in da je njena smrt bila nesreča. Ko so ga vprašali, zakaj je on poškodoval zlorabo vse to Kelly, je rekel zaradi tega, ker ga je ona derala, kako se s tem reče, izvala. Ona je njega izvala, da to naredi. To je v bistvu zgodba Kelly and Bates o njeni smrti, o njenem, glavnem njenem groznem trpljenju. Zdaj pa, če vas zanima, bom še malo povedala backstorija o Jamesu, kar ne vem sploh, zakaj bi izgubljala besede, ampak se eno, če koga zanima, kaj njemu šlo po glavi. Bil je nezaposlen, ločen moški, ki je živel v Manchesteru. Je bil nekadilec, drugi so ga opisali kot urejenega moškega. Njegov zakon se je končal po 10 letih zaradi v času 80-ih zaradi njegovega nasilja do žene. Imel je tudi afero za 20-letno Tino Watson, ki jo je dobesedno uporabil za punchbag oziroma tepo je pretepal, zlorabljal. V času, ko je ona bila noseča s njegovim otrokom. Tina je rekla, da je sprva bilo le pač tu pa tam, recimo enkrat na, kaj te znam, en mesec, potem pa je začelo se vsaki dan. Tina je rekla, da je uspel pobegniti, ampak da je tudi njo poskušal vtopiti, jo je tudi njo pretepal. Prav tako je imel razmerja z 15-letno Wendy Mothershead, kaj te znam. Tudi ona je bila žrtev njegove zlorabe in tudi njo je poskušal vtopiti sicer v umivalniku oziroma pomivalnem koritu. Torej, najmlajša je vseeno še vedno bila Kelly in tudi nažalost je bila ona njegova prva, mislim da, in tudi zadnja žrtev. Teda ja, to je bila ta zgodba, potem pa se dalje nadaljuje zgodba o tem, kaj se je šlo. Tako da, to je glih razlika. Tu se ta zgodba se navezuje na Jamesa, tistim, ki sem jaz predvsem govorila, pa se navezuje na Kelly. Teda ja, to je to. Upam, da je bil ta video všeč, oziroma, to je tako čudno reči po takem videu. Če vam je bil, ga lajkajte, prosim, naročite se. In pa lahko me followate na Instagramu, ker tam vas vedno obveščam, tam so tudi poli, da lahko izberete, kjer video bi radi videli. Tako da me pojdete ja followati, če hočete sodelovati v tem. In pa tja, tam vas v bistvu obveščam, kdaj bo kakšen video objavljen. Ja. Pa Lukas mi je rekel, da, ko dobim 20 000 naročnikov, dobim pesa. Tak da.